iz Mehike? Z mehiške trgovine, ja. Zdaj pač odkot je, mogoče Kitajska, ampak dobro, če z Mehiko letelo, se šteje delno, ne? Ansambel Zadetek res, da niso bili v Mehiki, da bi nabavili ta velik klobuk. Mogoče pa bodo letos tam preživeli poletne počitnice. Kje pa bodo vroče mesece preživeli naši simpatični voditelji? Barbara bo s petkami odskakljala k sosedom. Prvi plan je, da grem na Krk za en teden, mogoče tudi še na en festival, ta vikend prej. Tam se bo nastavljala soncu in v kratkih krilcih mešala glave fantom. Barbie je namreč velika ljubiteljica sonca in vročine, poletje je že komaj čakala. In da lahko imam kikalce in da mi pihlja in to je to. In da dvigne tako kot Merlina, ne? Ja, je dva. Da sem res merka, dobro, da tlele na sledniku ne piha, ker če piha, bo še kaj več videl, kot kar se vidi. No, mislim, da se nad tem noben ne bi pritoževal. Gremo na morje, da nas poletje čaka, gremo na morje. No, nekateri pa se bodo letos na morje odpravili tudi v dvoje. Naša Maja Oderlap nam je zaupala, da bodo vroči meseci letos zares posebni in zares vroči. In kje bomo lahko srečali Majo Oderlap? Vsa leta hodim že na eno destinacijo, najrajši. Tudi letos grem tja, zdaj ne bom povedala, ker pol, veš, ne morem se zgori prejane. Potem adijo, kopalke. Po vseh teh deževnih in mrzlih dneh je vesela Maja navdušena nad vročino. Mislim, da smo vsi čakali tele sončne žarke. Veš kako, ker meša se mi. In letošnje morje bo, kot smo že omenili, precej posebno in zaljubljeno. Letos bova šla dva. Letos bosta šla dva. Pa jesen bo pa zelo delovna, tako da bo nekaj dopusta, ampak potem me pa že čakajo priprave. Bojo pa naše gledalke in gledalci kar kmalu izvedeli, kje vse se bomo gledali. Kje vse se bomo gledali, tuhta tudi že naša Barbara v petkah. In čeprav se bo čez poletje spočila in naplesala, bodo ti meseci vseeno precej delovni. Si bom pa vzela kakšen vikend, da se grem kam naplesat, ker drugače me bo pobral. Je pa tako, da en teden sem si vzela v bistvu 9 dni dopusta. Takrat se hočem pa spočiti, no, ker me čaka res zelo delovno poletje v službi. Pa moram si nabrati moči, da bomo pa spet s petkami na deželo snemali, ne, z jeseni. Tako da tretjo sezono jaz predvidevam, da bo, ker nas radi gledajo gledalci. Voditelji so nam povedali svoje. Kaj pa glasbeniki, kam gredo letos na dopust? Da bodo oboževalke vedle, kje te lahko najdejo. Si. Da, tako da, če me kdo hoče najti, bom čez poletje na Malorki. Moja partnerka ni še povedala, kam greva, no. Me je pustila nevedenega. A čaki, torej ona nosi hlače v hiši? Ja, v tem primeru ja. Dopust je zmeraj njen. To odločitev zmeraj prepustim njej, ker se je do zdaj izkazala, da je zmeraj naredila veliko boljš kot jaz in se prepustim njej, da me razvaja in me odpele tja, kamor ona hoče. Krasno, mene pa zanima, o čem pa ti odločaš potem v hiši? O vsem ostalem. Ja, definitivno, kot vsako leto, bomo šli v Grčijo. Ampak to je verjetno septembra, tako da teli poletni meseci, pa tole zdaj, ko so, so pa rezervirani za kakšne druge izlete. Čuki predstavljajo nov album in novo pesem. Poletje bo v tem duhu. Morje prav tako pride na vrsto, Jože je že obiskal Valencijo, živalski vrt in druge zanimivosti tam. Za poletne ta glavne počitnice gremo pa na Norveško. Poheca se, da se mora pred temi počitnicami doma zelo dobro okrepčati s hrano in pijačo. Kamen, da je gor ful drago. Pa ful mrzlo, a ni? Da, če bo pa to, pa ne vem, bomo pa, ne vem kaj, se bom pa jaz na konzulat pritožil. Mende, da je poleten teden toplo, upam, da ga trofnemo. Avto čaka, kopalke pripravljene, še kakšna knjiga, sončna očala in najljubša pijača. Pa gremo na morje!